Plesni orkester Žabe proslavil 70 let uspešnega delovanja. V Laškem prenovili Evstahijev čebeljak. Tajfun po odhodu Mihevca išče njegovega naslednika. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, še zadnjič v tem delovnem tednu lepo pozdravljeni v naši informativni oddaji v dogodkih dneva. Celjski plesni orkester Žabe je skupaj z Osrednjo knjižnico Celje praznoval 70 let svojega delovanja. V ta namen so včeraj v veliki dvorani Celjskega doma pripravili koncert, ki so ga popestrili številni solisti. Kljub temu, da je bila prireditev zaradi slabega vremena prestavljena iz Lapidarija v Celjski dom, je bila tamkajšnja dvorana polna do zadnjega kotička. V približno 3 ure trajajočem koncertu so Big Band Žabe z dirigentom Romanom Fondo na čelu z instrumentalnimi in vokalnimi solisti zaigrali in zapeli 23 pesmi. Lahko bi rekli primerno visokemu jubileju, ki ga ta orkester letos praznuje. V bistvu smo praznovali še najlepše danes zvečer na tem koncertu, ker je bila odlična publika, polna dvorana, zadovoljni obrazi in pa seveda orkester je bil danes fantastičen. Imeli smo čudovite soliste, vrhunske. Bojim se, da nikoli več ne bomo zbrali takšnih glasbenikov v orkestru. Prav tako dolgo delovanje letos beleži tudi Osrednja knjižnica Celje, ki je v ta namen v minulih mesecih pripravila kar nekaj dogodkov. Smo ta pomemben jubilej obeležili že meseca marca z eno malo bolj obsežno razstavo, in sicer smo pravzaprav vso zapuščino Levstikovo, ki jo hranimo v knjižnici, vse stare predmete, ki jih hranimo tudi v arhivu, predstavili našim obiskovalcem. Tako da je bila ta razstava na ogled pravzaprav skoraj 2 meseca. Glede na to, da je bilo to marca, smo se potem pa odločili, da bomo v poletnem času, čeprav nam danes vreme ni bilo najbolj naklonjeno, v Lapidariju pripravili koncert z legendarnim orkestrom Big Band Žabe. Tako da smo se seveda potem odločili, glede na vreme, da bomo v Celjskem domu, in seveda smo zelo zadovoljni z obiskom. Mislim, da je to res najboljši obisk, kar smo ga imeli sploh v zadnjih letih. Koncert so popestrili s povabilom glasbenih gostov. Poleg Žab so nastopili Oto Pesner, Irena Jebuah-Tiran, Sanja Polšak-Pesan, Sine Videčnik in Živa Žohar. Poleg izjemnih instrumentalnih solistov gre pohvaliti prav vsakega člana orkestra, ki je profesionalec na svojem instrumentu. Mi bi zelo radi igrali, ampak veste, s takim orkestrom nastaja precejšnji stroški, ker imamo v sestavu profesionalne glasbenike, študente glasbe in pa vrhunske goste, kot ste videli danes. Seveda to ni zastonj in žal sponzorjev ni takšnih oziroma naročnikov, ki bi rekel, pridi, pa boste nam naredili koncert. Še ena oziroma 2 visoki obletnici sta minili v znamenju prijetno preživetega umetniškega večera. Teh zadnje dni v Celju res ne manjka. Pa smo komaj na pragu poletja, ko bo takšnih in drugačnih prireditev še ogromno. Občina Laško je prenovila Evstahijev učni čebeljak. Pri prenovi so sodelovali tudi učenci osnovne šole Primoža Trubarja, ki so poslikali panjske končnice. Prenovljen učni čebeljak je občina Laško v oskrbo zaupala Čebelarskemu društvu Laško, ki bo čez nekaj let slavilo 120-letnico svojega delovanja. Prenovljeni čebeljak je v 50 letih prejšnjega stoletja zgradil legendarni laški čebelar Evstahij Krašovec. Zob časa ga je najel, načel, in končno je občina odkupila od potomcev hišo in to zemljišče s čebeljakom. Namenila je čebeljak in tudi računamo na del hiše Čebelarskemu društvu Laško, ki bo zdaj upravljal s tem čebeljakom, in ga namenjamo predvsem vzgoji otrok in pa zainteresirani. Bo pa tudi
za lepo okolico, z novo mizo in možnost, da se bodo tudi kakšni turisti oglasili, malo posedeli. Mi čebelarji bomo pa z veseljem tudi kaj več povedali o zgodovini laškega čebelarstva in pa seveda o časih, današnjih časih. Jaz upam, da bomo nekako s tem čebelnjakom, ki smo ga dobili skupaj z nakupom hiše od gospoda Krašca, ki je bil eden od nestorjev ali pa starosta laških čebelarjev dolga leta in je nekako že pred 80 leti zaznal tudi, oziroma je čebelnjak postavil v urbanem središču Laškega, urbano čebelarstvo je zdaj nekako v porastu. Smo se pač odločili, da bomo tu tudi dali ta čebelnjak v prvi vrsti za potrebe osnovne šole Laško, za vzgojo novih čebelarjev, v drugi vrsti pa kot neko tudi dodatno ponudbo v turistični dejavnosti, glede na to, da pa želimo tudi v tem delu v tej hiši urediti tudi manjši čebelarski muzej, namenjen temu razvoju oziroma prikazu kompletnega pridobivanja meda, je pa mislim, da to kar prava točka. In kaj naj bi občina Laško poleg čebelarskega muzeja še uredila v odkupljeni hiši, ki je v neposredni bližini prenovljenega čebelnjaka? Mi smo to hišo kupili, takrat smo imeli sicer kar nekaj idej, vendar pa sled evropskih razpisov želimo se prijaviti tudi na neki evropski razpis, ki bo nekako zajemal tudi obnovo te hiše z primerno vsebino, tako da ta vsebina bo tudi nekako v sklopu predvsem turistične ponudbe v bodočnosti v tej hiši. Kaj bo v tem trenutku, je pa poleg muzeja še pa težko, glede na to, da tudi še nimamo povsem določene velikosti prostora za sam ta muzej. Laško čebelarsko društvo je zelo številčno in aktivno. Trenutno ima v celotni občini v oskrbi okrog 1200 panjev. Na seznamu imamo 88 članov v članih v čebelarsko društvo, zelo aktivnih. Računamo, da je nekje okoli 1000 do 1200 panjev, s katerimi ti čebelarji čebelarijo. Smo zelo, se moram pohvaliti, zelo aktivno društvo, sodelujemo v večjih prireditvah, organiziramo izobraževanja, razna srečanja, vključujemo se v turistično ponudbo, tako da skratka smo zelo aktivno društvo, kar prepoznava tudi občina, zato nam stoji tudi ob strani pri vseh naših projektih, ki jih izvajamo. Mi smo nekako zaznali neko priložnost tudi v razvoju same občine ravno na področju medu in medarskih izdelkov. Glede na to, da so tudi naša podjetja aktivno vključila v samo promocijo teh izdelkov, tako je Termana Laško bila tudi izbrana kot podjetje najbolj prijaznim občinam, ker med in pa medene izdelke oziroma produkte čebelja izredno uspešno uporabljajo tudi v svoje dejavnosti. Občina Laško je bila tudi dvakrat med nominiranci za občino prijazna čebelam oziroma smo bili dosegli 2. in 3. mesto in jaz mislim, da je nekako smeritev ta tudi v bodočnosti, glede na to, da je potencial za razvoj čebelarstva v naši občini je, po nekaterih zagotovilih in pa po študijah lahko v naši občini nekako še je še prostor za približno 2000 panjev, kar je v bistvu neka razvojni potencial. Obnovljen Krašovčev čebelnjak bo zagotovo prispeval svoj delež k nadaljnji rasti čebelarstva v občini Laško. Če bosta tamkajšnje čebelarsko društvo ter Laška občina uresničila svoje načrte, je pred to panogo v Laškem zagotovo lepa prihodnost. Na celjskem Krekovem trgu je danes popoldne odmevalo od znanih ritmov skupine Mi2. Na ta način pa sta City Center in Zavod Celeja Celje prispevala svoj kamenček v mozaiku različnih prireditev ob zaključku šolskega leta. Na prireditvi so razglasili tudi zmagovalca natečaja City Band 2016. Šolsko leto je pri koncu. Čeprav se ga najbrž najbolj veselijo šolarji, bo velik kamen od srca padel tudi staršem. In kako takšen dogodek ovekovečiti s koncertom trenutno ene najbolj priljubljenih skupin pri nas.
koncert so organizatorji združili že tradicionalnim 6. izborom City Banda. Na razpis se je prijavilo 13 skupin. Moram reči, da je bila komisija zelo složna, tako da vsi trije so povedali, kdo je zmagovalec. Kar se pa tiče všečkarja Facebooka, je bil pa tudi prepričljiv ansambel Greh. Zmagovalna zasedba po mnenju strokovne komisije je Spotless Minds iz Celja. Stvarjamo že za sebe zelo dolgo, skupaj smo pa v točno tej postavi zdaj nekje 1 leto. Delamo vsak teden, kolikor pač nam ostane časa, poleg vseh služb pa obveznosti, ki jih imamo. Občinstvo ali bolje rečeno oboževalce na družabnem omrežju pa so najbolj prepričali Šmarčani, člani ansambla Greh. Ja, na internetu smo videli razpis, smo rekli, dajmo se verjaviti, nimamo nič za izgubiti in na koncu nam je uspelo. Spotless Minds so za nagrado dobili 2 snemalna dneva v profesionalnem studiu, ansambel Greh pa bo lahko zapravil 500 desetakov City centra. Kvalitete obeh sta dobri, sta pa različna žanra. Šli smo iz narodno-zabavne dejansko v rock and roll in to je bilo noro. Noro, danes sploh se je pokazalo, da gre to skupaj. Sicer pa je poln Krekov trg popoldne pokazal, da se mladi radi zabavajo zgolj ob dobri glasbi, čeprav o večeru še ni bilo ne duha, ne sluha. Košarkarski klub Tajfun je ostal brez prvega trenerja Dejana Mihevca, ki bo kariero nadaljeval pri pokalnem prvaku Krki v Novem mestu. 38-letni Mihevc je moštvo Tajfuna vodil zadnji 2 sezoni ter z njim osvojil naslov državnega prvaka Slovenije ter superpokal Slovenije. Ime njegovega naslednika še ni znano. Odhod Dejana Mihevca iz Tajfuna v Krko je v šentjurskem klubu vse vodilne še kako presenetil. Ja, na nek način nas je odhod Dejana presenetil, glede na to, da smo še prejšnji teden sestavljali ekipo, bili trdno na nek način dogovorjeni, tako kot je tudi pogodba zavezovala klub in Dejana, vendar Dejan dobil nepričakovano ali pa pričakovano mamljivo ponudbo. Seveda Krka se ne zavrne kar tako, glede na to, da so to ambicije, da je to večji klub in to je zopet ABA Liga Evropa in tako naprej in to je sigurno stopnica naprej v Dejanem osebnem razvoju. Vodilni v Tajfunu morajo zdaj na hitro najti novega trenerja. Zgodilo se nam je to, da pač v domačem klubu v tem trenutku nimamo trenerja in smo se obrnili na trg, kjer iščemo možnosti za novo sodelovanje z novo osebo za neko obdobje 2 do 3 let. No imen, ki bi lahko sedla na klop Tajfuna, je kar nekaj. Pogovarjamo se z večjimi trenerji. Sigurno ne bomo dali kluba, ki je v dobri kondiciji v tem trenutku v roko nekemu začetniku. Iščemo trenerja z ambicijami, iščemo trenerja z preverjeno kvaliteto in iščemo trenerja, ki že kaj za sabo pokazal. Predvsem pa človeka in na nek način učitelja mlajšim, ker v klubu bomo morali začeti delati in tudi strategija je takšna z mlajšimi igralci na daljši rok. Zaenkrat sprememb v igralskem kadru šentjurskega prvoligaša še ni bilo, vendar pa prav nihče izmed igralcev ni pod pogodbo. V tem trenutku je igralski kader nespremenjen s tem, da praktično lahko vsi igralci na nek način gredo v sredine, tu jih nikako ne mislimo ovirati, če dobijo boljše ponudbe, osebnostni razvoj in tako naprej. Ampak v tem trenutku so igralci še noben izrazil želje, da bi šel v kakšno drugo sredino. Obširnemu pogovoru z Dušanom Debenakom boste lahko prisluhnili v nocojšnji oddaji Tretji polčas od 20. ure naprej. Jutri bo oblačno, padavine se bodo dopoldne najprej začele pojavljati v zahodni in južni Sloveniji, popoldne pa se bodo krepile in postopno zajele večji del države. Vmes bodo tudi nevihte. Zapihal bo jugozahodnik. Najnižje jutranje temperature bodo od 10 do 15, na Primorskem do 17, najvišje dnevne od 20 do 25 stopinj Celzija. V nedeljo in v ponedeljek bo še oblačno z občasnimi padavinami, deloma nevihtami.
Toliko v današnji informativni oddaji. Hvala lepa za vašo pozornost. Bodite z nami tudi v novem tednu. Nasvidenje. Thank you.